V okviru mednarodnega projekta za ozaveščanje o podnebnih spremembah so se otroci vrtca Ivana Glinška, učenci osnovne šole Prežihovega Voranca, dijaki 3. gimnazije Maribor in občani mestne četrti Koroška Vrata povezali s podnebnim tekom Časa izteka. Na štafeta, torej v bistvu najprej vrtec, osnovna šola in potem mi, srednje šolci, v bistvu zaključimo štafetni krok okoli osnovne šole, srednje šole in stadiona, v bistvu bojo pa tudi še različna atletska tekmovanja na poligonih. Presenetili so nas najmlajši, ki imajo, kot so nam pokazali z odgovori, veliko skrb do okolja. Lahko bomo kakšno drevo posadili, pa še s tem bomo pomagali naravi. Posadimo kdaj rožico, da bo narava zdrava. Če posekamo čim več dreves, ne dobimo svežega zraka, ker če imamo umazani zrak, nam drevesa posekajo in dajo čist zrak. Pa da ne lovimo preveč rib, ker potem ogrožamo življenje v morju. Moja babi ima vrt, pa posadimo rožice na njem. Jaz sem pri babici zrahljal zemljo, da bomo posadila rastlino. Čim manj sekamo drevesa. Če smo na kaki ladji, da če imamo kako plastinko, da jo ne vržemo v morje, ampak imamo koš, da jo vržemo v koš. Skrbimo za svojo zemljo, kot da bi bil naš dom. Na prvošolce so zagotovo ponosni starši, tako kot je ponosna njihova učiteljica. Moram reči, da so prišli prvošolci letošnji z izjemnim, širokim vseživljenjskim znanjem. In pri njih tudi to spodbujamo, ne, da razmišljajo o naravi in veliko smo se že o tem pogovarjali in vidite sami, da so zelo zgovorni in res, lahko se od njih učimo ene stvari. Čas je, da vsak izmed nas naredi korak v pravo smer in učenci, s katerimi smo govorili, se zavedajo, da bodo tej tematiki morali nameniti več pozornosti. Se mi zdi, da se zdaj v šoli o tem tudi vsako leto več učimo, ker v bistvu vsako leto je tudi več tega zaradi globalne spremembe, ampak v bistvu bi se mogli, mislim, da malo več izobraževati, ker vseeno to v bistvu vpliva na naša življenja. Ja, mislim, da je kar dosti v šoli sploh govora o tem, o podnebnih spremembah, tako da mislim, da se mali mladi kar zavedajo tega. Mogoče se pa na točno držijo tega. Da bi bolj zdravo imeli cel planet, da bi bolj zdrav bil, pa da ne bi toliko uporabljali avta pa tega. Ja, zavedam se tega, da mladi malo premalo pozornosti dajemo temu. V Antarktiki se te ledene gore ali kaj to, se pač topijo in pol zaradi tega bojo Maldivi ali neki otoki, ko so manjši, bojo tak čez 50 letih, ne bo več, ker bo voda preko šla. Tudi župan mestne občine Maribor je otroke pozval k ozaveščanju. Lahko navade staršev spreminjajo samo otroci, tako da, dragi otroci, naučite nas, kaj je prav, da bomo ohranili ta planet za vas in za vaše otroke. Ob današnjem dogodku je župan podpisal tudi podnebno listino, s katero se je zavezal, da se bo trudil za zmanjšanje vplivov na slabe podnebne spremembe.